Spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice in podjetniki. V Sloveniji imamo več kot 83% družinskih podjetij. Podatki pa kažejo, da se veliko teh podjetij sooča s problemom nasledstva oziroma prenosom podjetja na mlajše generacije. Ker želimo pomagati temu pomembnemu segmentu gospodarstva, smo v Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije kot prvi v Sloveniji leta 2018 ustanovili Center za družinsko podjetništvo. Našim članom, obrtnikom in podjetnikom, med drugim pomagamo uspešno in pravilno izpeljati prenos lastništva podjetja na naslednjo generacijo. Obenem pa jim pomagamo reševati vse izzive, s katerim se soočajo. Vse, ki imate ali ste kakorkoli vpeti v družinsko podjetje, vabim, da nas obiščete ali pokličete, z veseljem vam bomo pomagali. Pozdravljeni, moje ime je Uroš Kaus, sem ustanovitelj Inštituta za družinska podjetja z imenom Most, kar simbolizira trden prehod med dvema generacijama. Danes bomo predstavil tri zelo različne zgodbe prenosa, njihove prednosti in slabosti. V prvem primeru je oče 3 leta pred upokojitvijo prenesel dejavnost na 2 sinova. O samem prenosu so se pogovarjali že dobrih 7 let pred tem, in počasi, postopno je predajal odgovornost na 2 sinova, ki sta prevzela vsak svoje področje. To je primer dobre prakse, oče se je ob upokojitvi dejansko umaknil iz podjetja in bil na razpolago za svetovanje. V drugem primeru je mama ob upokojitvi predala računovodski servis hčeri, vendar ostala vodja, kar je pomenilo, da je praktično tudi upokojena, o vseh najbolj pomembnih stvareh odločala ona, še vedno komunicirala s strankami in ko je dejansko hotela oditi iz podjetja, je nastal velik problem, ker hčera ni bila navajena vodenja. In tretji primer zelo slabe prakse je, ko je oče podjetje prenašal na sina, ki je imel takrat že 52 let. Seveda, do takrat je opravljal vsa mogoča in nemogoča dela, bil tako rekoč deček za vse, upravljal vso operativo, vendar o vodenju podjetja se mu dejansko ni sanjalo. Kaj se je zgodilo? Ob tem, ko je oče obelodanil pri svojih 80 letih, da bo končno odšel v zaslužen pokoj in predal vodenje sinu, se je ta uprl, ni bil za to, ker preprosto ga je bilo preveč strah, da bi lahko uspešno vodil podjetje. In zakaj oče ni predal podjetje že prej? Ker je bilo očeta strah, da sin ne bo uspešno vodil podjetje. To je primer zelo slabe prakse, nažalost je takih primerov ogromno, in dejstvo je, da zaradi podobnih situacij prenos družinske dejavnosti na naslednike preživi zgolj 1/3 družinskih podjetij. Zelo pomembno, ko se o tem pogovarjamo, se moramo pogovarjati pravočasno in tudi o tem, kakšna je skupna družinska vizija.